Zadnjič sva stala z enim domačinom tukajle in pravi on, da je tukaj bila nekoč hiša. Jaz sem rekla, kaj je to, kaj je ta luknja, ne, a to je od vode, ali kaj. Prav ne, to je bila hiša. Jaz sem rekla, kaka hiša, ne. In potem prav, ja, tako je bilo pred drugo svetovno vojno, je ta hiša prav tukaj stala, prav pri meni je isto, ne, on je tukaj par kilometrov stran, tudi ima eno staro posestvo. In potem sem šla gledat in dejansko vidim kamne, to bi mogli očistiti seveda in če bi očistili, bi najbrž prišli do teh temeljev, do teh gabaritov, te hiše, ki je najbrž podobna tisti Arsenijevi hiši, ki sem jo jaz zgolj na Krčani našla, ker tako so včasih gradili. Vkopavali so v zemljo. Niso šli v višino, ampak to je bilo v bistvu ful lažje, ne, vkopati. Pa še izolacija je bila ful boljša, če je bila zemlja okrog tebe. In tukaj ni nobene vode v bistvu, da bi zamakala to hišo, ampak ful zanimiva stvar, ful zanimiv podatek. Zdaj, koliko je tale suhozid star, bog ve, mogoče so tudi so kamni iz tiste hiše tam, ki je bila. Ampak tale jesen je prečudovit. Prečudovit. Mislim, da je tudi tist, ki postane pol jeseni, postanejo listi vijolični. In sem ga tudi jaz prinesla eno sadiko k meni na vrt. Pa zanimivo tole, a ne, kako je odsekan, odrezan en del. Ker je on rekel meni, da je tukaj udarila strela. Ki je bil tukaj tudi, par let nazaj udarila. 15 let nazaj recimo, ali pa 20 let nazaj. In je podrla hišo kamnito. Ampak tudi v ta jesen je najbrž morala udariti enkrat prej. Takrat je v tej hiši, v kateri sem zdaj jaz, nekdo živel prejšnji lastnik. In je bil tukaj, ko je udaril v to sosedovo hišo. In jo je podrl. Ker je bilo meni ful čuden, da bi v vojni pač podiral hišo kamnito. Ajde, da se je vropal, to ja. Da je kompletno izropano vsega po hiši in tako naprej. To ja. Mislim, noro, ne. Da je pa še podrta, to pa mi ni šlo nekako skupaj. Tole je bila hiša, glavna hiša, glavni stan. In tukaj noter je udarila strela. Noro. A ne? Se tukaj res strela ful seka. To je noro, ko grom. Ko grmi klele. In je kar lepo porušilo v bistvu vse. Na tej strani in na oni strani. Je so še ostali gabariti, se vidi, koliko je bila velika, ampak vse ostalo je pa porušeno. Dočim štale so pa cele ostale. In tukaj je še vodnjak. Ful zanimivo, prav lepo narejen, betoniran. Tukaj je bokorito za napajati najbrž ali pa za lažje vodo v njem imati. 1953. Kaj to piše? Ne vidim dobro. Je 33. 50. Đorđe. Tukaj tole pa je najbrž bila shramba. Nisem pričakovala te hiške, sem bila prav presenečena, ko sem jo videla. Malo mehen vhod ima. Take podobne hiške sem videla na Velebitu. Ampak večje odprtine so lahko šli noter. Tukaj pa nobene odprtine ne vidim, ampak je ful lepo obzidena betonska streha. Se pomeni, da ta stvar ni toliko stara, mogoče 70 let. Vse lepo okrog betoniran. Tako sem imel na Velebitu, sem imel tako shranjen krompir.
Tukaj pa skoraj ne moraš prijeti noter. Tako da moram to še vprašati, kaj je bilo tukaj noter, zakaj so to uporabljali. Skoraj sigurno je bilo to, so to shranjevali za zimo. Sam ne vem, kako so, so spuščali z vrečami, pa potem imeli tako, da so zahakla vreče nazaj gor ali, ali z vedri. Ampak res zanimiva stvar. In potem je spet suhozid, ki deli te dve posestvi. Res, to mi je ful zanimivo. Oj, Miki, kako si mo strašil. Kake nam je talo kamenje. Zdaj pa to vse očisti, a ne? Pa spet uredi to posestvo. Ko se to enkrat zaraste. Je to ogromen dela, tako kot je bilo ogromen dela, da so to postavili. Tukaj je ena taka pot, pa tudi tam na oni strani je pot. Ful zanimivo, ker ne vem, kam gre, ker gre tam se gor uspenja. In se ta neha nekje ta pot, kar sem videla. Ampak res zanimivo. Je pa tukaj na tej strani ne morem iti, grem na ono stran pa nazaj. V bistvu, če bi jaz kupila to posestvo, bi najbrž najprej popravila tole štalo, ki je cela. In tudi streha je cela. Najlažje bi mi bilo v tej štali začeti živeti. Se še vidi, kako je bilo. Jasli bi podrla, to bi malo dvignila, kakšnih 20 centi, pa pol nazaj naredila isto, kot je. Zdaj, tako so se delale hiše, ne? Ampak zidovi so celi, vse je celo, tako da mi bo tukaj najlažje začeti živeti. Še toliko je že daleč od tega, ko so bile živali, da niti vonja več nima. Evo, tole je hiška prav za mene. Ta manj za me, sem prav zadovoljna z njo. Pa še kamnita je in prav debele zidove ima. A ne zanimivo, štoki so ostali. A tamle so vrata. Ja. Ker, ko so v vojni ropali hiše, kjerakoli stran, da se razumemo, so ponovat vzeli vse. Štoke in vrata in okna in vse. Pa tole ni bilo vredno vzeti. Ta streha, aha, pločevina sta. No, tole že ni varno, ne? Tole bi že morala podreti. Tole je tudi kamnito na eni strani. Na dveh straneh. Wow, zanimivo. Ja. In to je to. Zelo lepo. Teli kamni, super. Oh, kako je to moralo biti veliko dela, ne? Da si to naredil. To sigurno nisi delal za eno generacijo. Strašno. Kak je lepo nared. Vse naravnost. Čudovito. Aha. To je rekel domačin, da je v jesen udaril. Potem je najbolj udaril tega, ki je na oni strani votu. Vidite, tam tista lukna, sam se vidi, da je votu. In potem se začne tale nasad sliv. Wow. Sam še na uno se drži. Aha, kaj so podprli. Noro, je že kar nazaj mogli biti, da se je tole podrlo. Zanimivo. Anyway, ne? To je to. In zdaj pa dob na takole posestvo, sicer za, ne vem, 20 jurjev recimo, ne? Kako kenga delajo, je, da ga spravaš
v neko tako stanje, da ti postane veselje biti na njem, živeti. Koliko enega dela mora biti to vloženega, sploh če si sam. Tudi če hočeš to vse umakniti stran, moraš ful veliko delati. Zanimivo, tukaj, pa tukaj, pa tam dol, suhozid. Pa tamle, na meja. Kakšen lep jesen, o bog. To pa res ful lepo, ful lepa drevesa. Čeprav ni veliko teh velikih dreves. Večinoma so območja, ki so nizko, ki je nizko drevje, ker je šikara, ne, mlado, ker to vse prej so bile to njive, pašniki, travniki. Zanimivo. Jep. Je bilo kar veliko dela tole spucati. Puh. In me prav zanima, če bi hotel zdaj tole obnoviti v prvotno stanje, če bi sploh lahko dobil delavce, ki bi bili pripravljeni tele kamne prikladati, pa jih nazaj v te stene umeščati. Ha? A je sploh mogoče tole popraviti? Lažje podreti. Ampak popraviti. Tako, a ne? Povsod lezejo ven. Kamor pogledaš, mlada sliva. To, to, to. Tukaj. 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 Povsod so mlade slive. To pustiš naslednjih 10 let. Bo spet vse zarasel. Res, slive so neki čudovite ste. Naredite pregrado. Zaprete za pogled. Najbrž je trnuljčica ves imela okrog gradu. Ves pa robide. Pa divjo vrtnico. Najboljša kombinacija za zaščito. Noben ne bo prišel čez. A pa še šipek damo. Če to ni dost. Pa se zihar noben ne prije čez. Kakšno občinstvo imamo danes. Spet so na ta pašnik prišli. Krave in biki. Aha. Tamle si mentalka. Kaki biki, a? To pa ni hec. 3 mušketirji, 4, 5. Dobro so zmešani, 6. Bravo. Bravo. Ja, vse gledajo. Te dve. To je ful pomembno. Tole pa, če bi dala sam sliko, bi kdo rekel, da sem narisala. Pa nisem. Tole je sred travnika. Kako je to noro. Kake lepe barve. Ja, dej, prid pa polom zdaj. Ful lepo, res, noro. Še sploh zato, ker okrog nič tazga ni. To je en travnik. O, Madonna, me vlečeš, parka duš. Pa pa so njive, pa travnik. Nič posebenega. Tole. Mislim, če to ni lep detajl, pa ne vem, kaj je lep detajl. Ko sem prvič pogledala v to smer, sem jo videla. Pa ne znam razložiti, zakaj mislim, da je tistole rjavo-belo krava, ampak tistole rjavo-belo je krava. Ampak pravi, da je sicer jaz slabo viden, tako da meni ni jasen. Zdaj ga se ji bližam,
Vidim, da je nekaj narobe z njo, ker nobena krava ni takole sama, pa da leži. Nekaj mora biti. Pa zdaj vmes, preden sem začela snemati, je tudi že mukala, tako da kliče na pomoč. In jaz ne vem, kdo je lastnik njen. In jaz nobenega tukaj ne vem, ne poznam. Tukaj tak nobenega ni v teh dveh bajtah, ki bi lahko pomagal. Jaz sama je pa tudi ne vem, če lahko pomagam. Po moje si je nekaj naredila z nogami. Vse druge njene prijateljice so šle, slišite, so šle tjale čez tisti hribček že zdavnej. Mi smo že več kot eno uro tukaj. In mi je čisto noro, kako da lahko na taki dolgi razdalji, veliki razdalji, tamle sem bila, pri tistemu drevesu, tamle. Sem že videla, da je krava tamle. Ne znam razložiti, kako, ampak... In tudi tiste krave tamle dol, ko smo jih prej srečale. Tudi tiste lahko preštejem, koliko jih vidim. Pa tudi ne znam razložiti, kako. Tako da meni sploh ni jasno, zakaj jaz slabo vidim, oziroma zakaj na sistematskem kao slabo vidim. Če pa vidim vse, kar rabim videti. Koliko je lepa. Bliže pa tako ne bom šla. Ker imam vse, pse. Ne, ne. Do tukaj, ko je pastir, več pa ne. Ej, ljepotice! Ela, počakaj, no, porka duš. Zanimivo. Res to je ful redko, da je ena krava či sama. Se zgodi, ampak ful redko. Ponavad so nekje skupaj, na širšem območju, ampak jih vidiš. Ja, nešto ni v redu z njo. Nekaj ni okej. Kak to zdaj one nas gledajo? Ja, ja, bomo imeli občinstvo, ne? Ej, punce, sej v tem pastirju se drugače ni elektrike, smo že sprobali, tako da lahko mod prijete sem. Ter nimam nad za jest, ampak vas bom počohala malo. Čudovite ste, ja, ja, čudovite ste, enkratne, kaka lepa slikca, prav za okvirt. Kao, grem sam malo tako do pastirja, brez veze, vedno več jih, ja, ja, povejte, zato imamo ljudje vokal, da se pogovarjamo z vami. Da vam povemo nekaj lepega, ne? Da vi vidite, ali smo prijazni, ali nismo prijazni. Ne, sej nas ne zanimaš ti. Samo tako se zdaj slučajno pasemo, drugače imamo pa 100 hektarov velik pašnik, ampak glih kle je najlepša trava zdaj. Brez veze, čist res. Una tamle, ta druga z desne, nepremično gleda. Mislim, ni me glih lahko presenetati, ampak tudi to, kakšnim uspe. Zakaj kažem te dve? Ker sta rjavi, ne? Normalno sem navajena na to barvo, rjavo. In da smo same, me tri, me štir, en črn pa dve rjavi. In pol, dobro, v redu, joj, si smotana, res. In pol pogledam tjale v tist slivov gaj,
Hodi sem, da pokažem zdaj, kaj si smotana. Ej! Kje pa zdaj ona? Pa sam ena? Mislim, ja, se je pastir električen, mislim električen, ni električen noter. Ampak kako? Dve! A ste prišle na slive? O, pa tam je še ena, tri! Bravo! Bravo! Ste našle? Neče vam ništa. Ja, ja, ful je še sliv, ne de? Bravo! Zdravo, zdravo! Dobro je. Nečemo vam ništa. So prišle jest. A jadne. Se jim je čefnilo sadja. Drugega pa nike slive, a ne? Dren je že popadal. Fak, to bi bilo ful scary, da takole hodaš pa zagledaš na tako beštijo. Hudo. Ne, ne, ela dođi vamo, ela dođi vamo. Ja, ja, jaz jo imam. Vidiš? Ne, ne, ne bo ti nič naredila. Takoj krave skužijo, kako je z nami. Ne, de, ja, ja, ne bom ti nič naredila. Tudi ona ne. Vem, ja, tista mi je mlado tele. Mlado letošnje, ja, vidim. A ni, a je lansko letno, no, mlado je še. Ne bom nič naredila, super ste. Ma krasne ste. Strašno. Zdaj ne še ostalih 20 pride. Ja, vsi le veselica, ne? O, moj bog. Pa to, ki je gosto posajeno to. Ha? Evo, idemo mi. Idemo mi, vi pa kar po svoje.